Ali menite, da so Romi sami krivi, da so nepriljubljeni med neromsko populacijo v Sloveniji? So definitivno niso sami krivi. Sami smo krivi pravzaprav mi, ker jih tako percipiramo, če jih. Naprimer, jaz jih ne. Pač to je stvar, ki smo jo ustvarili sami. V globalu seveda je vsak človek seveda sam kriv za svojo usodo. Tako, čeprav vlada predvsej z teh stereotipov o romski populaciji in lahko rečem, da če mi to romske Rome malo bolj spoznali, tudi druga stališča in če bi jih malo bolj razumeli, bi bili sigurno se zaslužili več kot so. Jaz bom to rekla, da tudi niso samo Romi, da so tudi Slovenci, pa Bosanci, pa Srbijanci, tudi isti lopovi, kot Romi. Eni so pošteni, eni ne. Ne vem, so, ker živijo drugače sam. Tako, ne, se nimajo denarja, da bi tako normalno oni. Jaz sem s svojimi dejanji potli, pa tako spet, v bistvu, ja. So krivi. Ja, veste, kako. Eni pa so tudi, meni se zdi, da imajo kot dve vrste Romov, ne. Eni so taki, ko se hoče izobraževati, so priljubljeni pri ljudmi, ne, se radi pogovarjajo in se zanima, eni pa res niso več tako, več efekta in okrog hodijo, radi bi imeli vse, samo da ne delajo. Da. Nestrpnost je sploh ena zadeva, ki je pri nas dosti preveč prisotna, ne, to je prva stvar. Druga stvar pa nespoštovanje drugačnosti, ne. To je problem. Niso. Zakaj pa? Zaradi tega, ker ljudje smo ljudje. V veliki meri malo poznam romsko populacijo in pri pravih ljudeh niso nepriljubljeni. Nepriljubljeni so pri ljudeh, ki jih ne razumejo. In zdaj je problem bolj v drugih ljudeh, ne pa v Romih. Čeprav je pa res, da so pa vse ti ljudje, ki ne potegnejo z večino, ki so malo od večine, tudi malo mogoče finančno, malo manj spretni in tako spretni na svojem področju, da seveda, da jih večina ne sprejema. Pravi, jaz sem Romkinja, jaz delam tukaj že 20 let na trgu. So eni Romi pošteni, so eni lopovi. So Slovenci pošteni, pa so tudi lopovi. Jaz imam tukaj džanki, ki hodijo vsak dan pa prodajo meni kolesa, pa vse. Pa Srbijanci, pa Bosanci, tudi. Eni so slabi, eni so dobri. Niso samo Romi. To pa ne potrebno. Vaš odgovor je... Resnica. Sami so krivi. Ja. Zakaj? Zato, ko imajo v današnji cajt imajo večjo možnost, ko so imeli pred leti nazaj. Eni da, eni pa ne.